Trenutno izvajamo seznanitve po gorenjskih občinah teh vojaških obveznikov. Letnik 1995 kandidatov oziroma vojaških obveznikov je približno 1050 na 17 lokacijah oziroma v 17 gorenjskih občinah. Trenutno se nahajamo na lokaciji v šolskem centru Škofja Loka in bomo opravili seznanitev približno 120 vojaških obveznikov. Na teh seznanitvah fantom predstavimo dolžnosti in obveznosti, ki jih imajo kot vojaški obvezniki, in predstavimo jim možnosti sodelovanja z slovensko vojsko, se pravi, predstavimo jim možnost zaposlitve kot poklicni vojak, kot vojak prostovoljec in kot pogodbeni pripadnik SV. Patrulje, pa opazovalnice, pa zidovanje v tem južnem delu Libanona, ker Libanon meji na jugu z Izraelom. In dol je meja malo drugačka, tle pri nas, kaj imamo te meje z Italijo, Hrvaško, pa Avstrijo, Mačarsko. Tam je v bistvu, kaj meja je fizično zaprta, ni tako prehodi, kad jih mi poznamo, da pokažeš, pasiš ali osebno pa greš, tam je v bistvu ograja in fizičnih premikov ni. In smo se pravi na tem severni del Izraela, so ta izraelske oborožene sile pokrivali svoj del, kar je bilo pa na jugu, smo pa mi, Združeni narodi, tudi v tem okviru, tudi Slovenci, delali patrulje, opazovalnice, če se karkoli gradi na novo, če se kakšne spremembe, če se premiki, karkoli, če se dogaja v tem delu. Smo imeli predstavitev za dolžnost slovenske vojske, predstavili so nam prostovoljno služenje, poklicno vojsko, orožje, obleka. Da se seznanimo z vojaškim dolžnostjo. Razmišljam, da bi se prijavil na prostovoljno služenje vojaškega roka. Je zelo zanimiv,